Ale sú super privážené. My sme skôr ja som dva tam odbyta od roka. Sa nám nesmíta do Marsa i nazaj. Mám priatelia, ktorí sú tam odtrvení, sproštení, samosvoji. Tak aby sa si skôr zvývam do dobrej družby. Slabé sa ich izvývam. Zato tu zmerom odklonim, kone vážia, da by bil na kakej listi, kakej politične stranke. Poďme sa pamela človek, kaj sa kira. Pa byť slabé volie, pa se družiť s idioti, pa poslušať neumnosti. Tak pa tega pre nás ni. Nam je bolj važno, kjer v meso, pa kjer ga bom kupnit, zapihnit, kot pa partija. Na pokritja in potem, če si naredil še 200 milijonov evrov minusa zranja, se je ikak ni poznalo, ker so prej že milijarde, jaz sprede, tega ne vem, jaz sem srednji šol zamenjal študirati, sem šel komaj pri 25-ih, v tujino sem šel na prvi študij, ko sem imel 34, na drugega pri 37-ih, tako da ne vem. Tako vam bi vnastili mogoče, vaše želje je šolo? Moje želje je šolo? Meni samo zanima biti v določenih stvarih, ki bi rad delo dobro informiran med neko znanje kot kamen temeljen. Stvari, s katerim se obvarjam, sem šel študirati na najbolj mogoče različne načine. Študiral sem igro, ljudkarstvo, študiral sem produkcijo, komunhavno, pravilno, pa mojo sem študiral scenaristiko, tega pravam res neko področje, s katerim se ukvarjam, poznač čim več vzornih potov. Tisto, kar me pa ne zanima, pa itak ni šole, kjer bi me spravili. To se zdi škoda vojna, predvsem pa tajda tistih, ki so poklicani in pripravljeni deliti svoje znanje. Se mi zdi pošteno, predvsem do njih. Jaz bi se že oprostil.